Spoštovani pa dragi poslušalci pa poslušalke, vsi, ko ste dobro voli in praznujete sveti Božič. Moje ime je Zoran Car, sem župnik v župniji Črenšovci, pa vaščen te božični svetkaj ob tom praznovanju. Lepo pozdraviti pa vam voščite. Sveta božična noč je vsikdar lepa. V toj sveti noči se spomnimo, pa doživljamo strašno veliki dogodek, strašno veliko stvar. Od toga dogodka dosta narodov šti leta in celo zgodovino sveta. Če pravimo, kaj je vizem, največji krščanski svetek, je Božič gvišno najlepši. To je svetek, da se cele familije zberejo v kuper doma, pripravljajo Božič, pripravljajo lepo smreko, jaslice, v kuper idejo k polnočnoj meši ali pa na drugi den božičnoj slovesnoj meši. V kuper molijo, blagoslavljajo svoj dom. To je praznik, ko se ga vsi veselimo, pa ko ga gnešni svet tak fest nujca. Bog je ljubezen, zato šče priti čisto vsaki den našega žitka, našega bivanja, zato, ko šče, ko bi mi bili srečni, ko bi vkup z njim zmogli tudi mi biti dobri eden do drugega, eden drugemi stati ob strani, pa si tudi odpuščati. Če glih smo še mi zdaj vsi zaznamovani s tem koronavirusom, ko nas je tak noter naša kuča zapro, pa v dosta rodbi pa familiji prinesla žalost pa preizkušnje, sem želim, ko se vas naj dotekne v toj božični noči, sam mali Jezušček, pa naj vam prinese blagoslov, svojo ljubezen, svoj mir, naj vas posreči, naj vam da novih moči, ko boste šli dale po poti zemeljskega življenja, zemeljske stvarnosti, vsakdanjega življenja, bolje trdni z prepričanjem, ko je on z vami, ko vas ima rad, ko vam da vle svojo moč, ko vas vodi, ko boste tudi te, da deli dol, pa žmetno, zmogli vse kuper z njim. Sem vam, ko ste doma, dragi Slovenci, v porabiji, sem vam, ko ste po sveti, še posebno pa betežnikom, pa tudi tistim ljudem, ko Božič ne brete praznovati kot veselo radost v družinskem krogi, želim vsem blagoslova, sreče pa Božje bližine. V novo leto, ko pa že ide cuj, pa dosto zdravja, dosto Božjega blagoslova, pa tudi to, ko bi se vsaki den novega leta nekak v srci pa za vero čutili in zavedali, ko vam je Bog blizu, ko vas ima rad. Te lepe pozdrave in dobre želje vam prinašam v mojem imeni, pa v imeni vseh faranov župnije Črenšovci, pa lepo vas vabim, da se kdaj kakšen izlet pripeljate tudi k nam v Črenšovce. Naj vas blagoslovi vsemogočni Bog pa Mati Marija.